pravem mestu Lendavska obramba. Lovrečič, Lovrečič in ena proti ena. Odličen strel Lovrečiča po podaji Dvorančiča. Torej že po slabih petih minutah igre v drugem polčasu prihaja Celje do izenačenja. To mislim, da je optimalen scenarij, ki ga je imel trener Milan Đuričić. Dobro sedaj postavljeni igralci Nafte, Dvorančič do Bezjaka. Jo, in kakšna napaka in zadetek. Zadetek Dvorančiča, pa to ne moreš verjeti, bi rekel človek. Kakšno napako je sedaj storil Amel Mujaković. Podaril žogo Celjanom. Takšne napake so seveda nedopustne, zato pa na drugi strani veliko veselja v areni Petrol. Takole Dvorančič najprej, ki ni prišel do pravega strela, potem pa se je usmešil v obrambi Amel Mujaković.